Prvo, kar bi svetoval mladim športnikom, je to, da uživajo v športu, saj s tem dobijo dodatno motivacijo za trdo delo. Hkrati je zelo pomembno, da se šolajo zraven, saj če se ne, bi si lahko s tem zaprli dodatne možnosti po karieri. In s temi, to se da zelo lepo skupaj uskladiti s pravimi pripomočki, kot je Open Prof.